slovenski prijatelji, igralka tekme na slovenski strani, kako bi danes ocenila to tekmo? Ja, nekaj pomanjkljivosti je bilo v obrambi, nekaj napak v napadu, žal se nam ni išlo, upam, da lahko jutri presenetimo. Jutri još čaka tekma proti Južni Koreji, zadnja tekma na prvenstvu. Kakšen bo načrt pred jutrišnjo tekmo? Jutri bomo probali dati vse od sebe. Zdaj Južna Koreja je močni nasprotnik. Bomo videli, kaj bo, probamo presenetiti.